besedah k podpisu izhodišč za socialni sporazum, ki bo veljal od 1.7.2012 do konca 2016. Prav gotovo je to velik uspeh socialnega dialoga, če vemo, da v prejšnjem mandatu nismo uspeli niti sesti za pogajalsko mizo, kaj šele, da bi se začeli dogovarjati o izhodiščih ali o socialnem sporazumu. Vsi smo si bili tudi takrat enotni, vsaj na delodajalski in pa na sindikalni strani, da socialni sporazum potrebujemo in to ne samo v, bi rekel, dobrih letih, ampak v kriznih časih še toliko bolj in seveda pred težavami, v katerim se nahajamo, so izhodišča, ki smo jih danes podpisali, prav gotovo velik dosežek in seveda, bi rekel, na nek način tudi stopnica za začetek usklajevanj o novem socialnem sporazumu, o katerem sem prepričan, da se strinja tako delodajalska kot delojemalska stran in seveda vlada, ne samo predstavniki delojemalcev, ki so danes so podpisali za ta sporazum, ampak tudi ostali. Dejstvo je namreč, da smo se na zadnji, to je 215. seji Ekonomsko-socialnega sveta, uskladili o tekstu, ki ga danes podpisujemo in da je seveda razlika v podpisu po zagotovilih predstavnikov sindikatov, ki jih danes ni med nami, da morajo pač opraviti še formalnosti, v tem primeru dobiti soglasje svojih organov upravljanja, kar je z naše strani razumljivo in seveda upamo, da se bo zgodilo to v najkrajšem času. Vse gor je pa za nas izjemno pomembno, da z tem podpisom je pot v začetek usklajevan za novi socialni sporazum odprta in seveda pričakujemo, da se bodo ta začela v najkrajšem času in seveda, da bomo tudi dosegli rok, ki smo si ga zadali skupaj z ministrom, torej priti do socialnega sporazuma do 20. junija oziroma vsaj do konca junija. Toliko z moje strani, še enkrat čestitke socialnim partnerjem in pa vladi ob podpisu.